Pozdravljeni, dragi gledalci, moje ime je Matic Sljeva in dobrodošli v tretji sezoni rumanja bojevnika Dreda. Danes bomo šli iskat gravel. V prejšnji epizodi smo si naredili lopato, torej bomo lažje kopali. Tam tudi spodaj nekje so skeletoni, čeprav še ne tako hudo blizu. In, o, kaj smo zdaj pobrali? To sploh ne vem, kaj sem pobral. In, zdaj naslednjih par epizod, ne, bo v bistvu jaz, ki bom poskušal nabrati vse materiale, ki jih pač rabim, zato da bom pač naredil smelterje, pa bom lahko začel smeltati stvari. Ok? Torej, prva stvar, ki jo rabite, je gravel. To je res ona prva čisto osnovna stvar, ne. Mogoče je bilo pametno, če bi jaz tudi gravel poiskal, ki malo bližje. Ampak dobro. Kot vidite, ima tudi tale shovel iz Tinker's Construct durability. Torej, pač se lahko pokvari, ampak razlika je to, da se tu ne razbije. Pač razbije se in vam... In je pač ne morete več uporabljati, ampak ne da vam zgine, tako v normalnem Minecraftu. In je to dosti bolj svetovno, ker pač dansko ne zgubite orodja. Ampak ga lahko polno, ko ga razbijete, ga lahko normalno naprej popravite in je tudi to. In vsako orodje tudi dobiva izkušnje in pol pač vedno boljše orodje. Torej več, ko ga uporabljate, boljše orodje je. Oh, Tomcraft Air Infused Stone. In z tega dobimo pol šarde in jih uporabljamo za različne stvari. Skušam, zdaj bom nabiral gravel tako dolgo, dokler bom pač imel shovel, ok? To je to. Oh. Ok, to sem pobral. Še malo imam, no. A tudi cotton pol zgine, ali kaj, če ga poberete. To bo zanimivo. Nisem vejo. Jaz mislim, da dokler zraste pol na novo, pa lahko pač kar ga uporabljamo naprej. Zgledam, dobo kar en stack. Grevla ven iz tega šavla. V bistvu shift 59 ima durability. Tada nem dobo en stack, ampak dobo 59 itemov. Zdaj pa glede na to, da se včasih grevel spremeni v flint. Evo ga, vsega skupaj imamo točno 60 itemov. Ok, gremo nazaj. Torej to smo zdaj nabrali, to kaj smo hoteli nabrati. In čaka nas naslednja stopnja predmetu. Mogoče je bilo bolj pametno, če se bi jaz premaknil bližje sem. Ali pa ne, vem. Zaradi tega, ker tam imamo les, tu imamo pa te rudnine, ne, ki vidimo. Tu imamo koper, tam na dnu onega ribnika je bil koper. Vprašanje je zdaj, kaj je boljše, ne. Ampak spet dobro pa je tudi, da smo tu, ker bomo rabili sand, rabili bomo klej. In to imamo tu vse v reki noter, tako da verjetno kar tu ostal, ko sem, pa bom pač malo sem pa tja hodil, ne, se ni ta hude, groza to. Še malo pojejmo. Tako, ok. In zdaj vzememo, oziroma stencil table, ok, to lahko tako stane, kot je. Zdajmo axe head, pa damo flint gor in naredimo flint. X-head. Pol pa vzamemo še pickaxe, pa naredimo pickaxe-head, pa še vzamemo te shovel, pa naredimo te še shovel-head, ker pač zakaj ne, ne, če že imamo. Tako, vzamemo tool rod, pa damo noter tele palce in spremenimo to v vse wooden tool rod, ker zakaj pač ne, če malo toliko izpet ne morabili, ampak se pravim, pač zakaj ne, ne. To bomo še spremenili vse v navaden les, pa naredimo še eno skrinjo. Fajn je, da če imamo skrinjo poleg, tu pač poleg tega, teh mašin, ne, oziroma teh crafting tablov, nam se v bistvu pojavi v, moglo se bi pojaviti v inventorju. Samo da se da on poleg napačne, to te mize. Evo ga, ne. Fak za to. Tu nekaj se je moglo pojaviti. Ali pa se mogoče pojaviti, če imamo ono drugo skrinjo, samo malo.
tako. Pa še en pattern bomo vzeli. Te moramo pa to narediti tako. Pa tako. Ja, in dobimo pattern chest. In pol, če to damo sem. Sem jaz noob, ne vem. Ne vem, ne vem. Te pa je mogoče... Tu. Ja, evo ga, zdaj pa imamo. Pa ko damo to tele patterne noter, evo ga. Lahko damo druge iteme, ne druge iteme pa ne grejo. Ta še mora narediti še en chest, ki pač ga bomo uporabljali kot normalni chest. Ona je pa samo za tiste delčke, ne. Tako. Ta chest bomo kar dali tudi zadi, pa bomo dali noter tele knjige, ker jih zaenkrat ne rabim. Pa to cotton tudi ne rabim. Ok, ostalo bomo pa imeli, dobro. Zdaj še moramo pa narediti pač orodja. Prvo bomo naredili lopato. Tako. Pol bomo naredili... Opa. Flint X. Tako. Oziroma hatchet se pač imenuje. Pa še naredili bomo pickaxe. Pickaxe pravi tisti wooden toolbinding, ki sem ga že pač tak in tak imel naredtega, ok? Tako. In zdaj imamo vsa tri urodja. Tale broken shovel bomo dali. Sem noter, samo prej ga bomo pač popravili. Naredi se tako, da damo tule noter item. Tu pa damo noter orod, pač... Material. To je to. Pa ga dali sem noter, ker ga res ne rabimo. Tako. Ki je dan? Aha, dan še je. Precej v redu. Wow, to so pa velika drevesa. Ho, kako to zraste. Se da to... Pač zrasti tako, da bi ga mi zrastli, ker to je bilo pol svetovno. Ker pol res dobim iz ene take dreve toliko lesa, da ga imam res preveč. Tako. In zdaj gremo pač mi nabirati materiale, ne. Rabili bomo copper. Pol bomo vzeli tule ven. To je salt ore. Tu, aha, to je pa klej, ok. Tale klej bomo vzeli. Seveda ima flint orodja, imajo večji durability kot lesena. Da pač ta lopata nam bo zdaj več zdržala, kot pa nam je ona prej. In zdaj, če bi bil jaz pameten, bi si vzel poleg še toolstation, pa malo flinta, pa bi pač se jaz to sproti lahko stvari popravila. Ampak pač sem pozabil, pač ga nimam dobro. Ampak saj ima taki durability, ima da, ko mi ga pač porabili, bo že tak in tak dan, ne. Teda pač, ja. Kot vidite, mi piše, da lahko pač to trenutno... Poberem, ker vidite, da je zelena kljukica poleg currently harvestable, torej pač trenutno lahko to poberemo, oziroma požanjemo, no, če dobesedno prevedemo. In tak še morabili malo cobblestona, tak da ga bom kar zdaj tule pač nabral, da prijem gor do tega oglja. Tako. Kaj še malo pol naprej? Tam tisto zgore nas nič ne zanima. Zanima nas tisti koper tam zgoraj, zanima nas tale kol tule. Tako. In pač res bo večinoma majnanje. Tako tega grevela tule ni več. Bloga je kar precej, ampak zdaj ga ni več, ker sem jaz nakopal. Kot vidite, moja lopata je že na polovici. Mislim, da se počasi noči. Tako da... Še bomo pobrali tole tu, pa smo počasi odpravili nazaj. Tako, in mislim, da je tudi čas, da jaz naredim posteljo. Da ne bomo rabili vsakič znova čakati na dan, ampak da bomo pač lahko kar... ...prespali. Da nauči se, vi slo vidite kaj? Bolj slabo, ne. Nimam pa... Zdravo, imam. Vse imam. Imam, evo ga. Gleka grevela. Pa tu je še naprej jama. Ki ima creepy zvoke, tako. To bomo tako zablokirali za enkrat, če slučajno prije kaki mob, da nas ne bo... Zasledil pa obil. Pa verjetno bomo zdaj tole mi nakopali.
pa bo že tak neka noči minilo, potem se bom polog avto iz serverja, pa bom... Pa pač počakal, da bo... nastal dan. Ker jaz nijam šans, da jaz preživim po noči, ne. Ok, tako. Še anker neka lopate. Se pravim, toč dosti bolj so zdržljiva ta orodja. Evo nas, pobrali smo ves grevel, ki je bil tu noter. Tu na koncu še imamo malo tega kola, torej oglja. Hitro še to poberimo, potem bomo pa zaključili z epizodo počasi. Mislim, da bo malo krajša, ker sem par stvari ven porezal, torej ne bo dolga tako kot en dan, 10 minut. Ja, bom videl. Če bo prekratka, bo mogoče združil naslednjo epizodo, če pa ne, pa... pač ne. Tako, jav ga. To mislim, da je vse, kar se da dobiti iz te jame, ne, ni še to vse. Še grevel imamo tu. Tako, zdaj pa res mislim, da je to vse, ne. Water Infused Stone legenda, ko ga vdarimo, gremo malo, malo taki... bleščice ven. Hrana, lačen sem, hitro jejmo. Torej imamo še 5. Skoraj, do konca smo najedli. Z tega ven. Še malo. To bomo prišparali. Tak, spet mogu iti počasi hrano iskat. Ojoj, glika pošasti je tam. En vidi me, mislim da. Ja, mislim da me vidi. Takoj, torej, ko nas začne napadat, moramo se logoutat. Evo ga, šavel se razbil. Zdaj pa res ne moramo nič več naredi druga, ko da ali pa čakamo na noč, ali pa se logoutamo iz serverja. Ember Bearing Stone. Rabimo tin. Harvest level. A, salt ore pa lahko pravimo. Zanimivo. To je tudi na dnu rek drugač. Sno pazo. Ne bom se preč izpostavljal. Kaj pa to? O, to je tudi aluminijum. To je tudi lahko. Kje je pajak? To je tudi lahko poberemo. Tako. Dobro. Še kaj lahko poberemo? Ne ravno. To še lahko tule. Tako. En. Še to. O, gledajte, tu je pa... Tu je pa se zemlja skozi razširja, vidite. Tu se pa zemlja skozi, oziroma trava skozi razširja. Ok, dosti raziskovanja v temi, ker vi tako nič ne vidite. Tule bomo naredili cut, torej premor. Če ste živali v tej epizodi, ki bo verjetno malo krajša, polajkajte ta video, naročite se še za več takšnih epizod, ker svetovna stvar bo v prihodnosti. In to je to. Uživajte še naprej in... Čau, bao!